Ste že slišali za koga, ki je zaslužil v Sloveniji s kriptovalutami? Zakaj to ne bi bili vi? Besedo predajam Matiji Balantiču, ki kriptovalute res obvlada. Zdravo, sem Matija in v zadnjih 12 mesecih sem zaslužil več kot 1 milijon evrov s kriptovalutami. Brezplačno bi ti rad pokazal, kako lahko uspe tudi tebi. Prijavi se spodaj.